Za nogometaše Dravinje se pričenja sezona 2012-2014 na precej podoben način kot lansko leto. V soboto, 11. avgusta, so na svoji drugi tekmi v novi sezoni na Konjiški Dobravi gostili stare znance iz Šmartnega 1928. Tekma se je rezultatsko iztekla drugače kot lanska, zmagovalec je bil isti. Tudi leto so zmagali gostje, tokrat z rezultatom 4-2. Gostje so pohod proti zmagi pričeli že v 4. minuti prvega polčasa, ko je po lepem prodoru po desni strani sam uspešno zaključil Denis Čirič, nekoliko tudi na račun nespretnega posredovanja domačega vratarja Matevža Klevžeta. Domačine hitro vodstvo gostov ni zmedlo. Že po 3 minutah so uspeli rezultat po prostem strelu Davorina Gosaka in strelu z glavo Nemanje Boljanoviča izenačiti na 1-1. Začetek tekme je postregel še z enim ekspresnim golom. Žal, strani gostov, ki so v 9. minuti ponovno prišli v vodstvo in dosegli drugi gol na tekmi, po podaji iz leve strani je lepo z okoli 5 metrov zadel Sebastian Jelen. Rezultat se do konca polčasa ni spremenil. Poskušali so tako gostje kot domačini. 15. minuti priložnost za Šmartno, Matej Kolen z okoli 20 metrov, Klevže na mestu. Minuto kasneje zopet priložnost za goste, domača obramba nemočna, poskus Mitja Kodra, Klevže zopet zanesljivo. V 22. minuti Urban Čander oddaleč, vratar gostov ubrani gol nedotaknjen. 25. minuta zopet priložnost za Dravinjo, po podaji Davorina Gosaka Aljaž Naglič po desnem krilu v kazenski prostor, kjer strel na gol zaustavi obramba gostov. V 33. minuti še zadnja resna priložnost v prvem polčasu, samostojen prodor Sebastiana Jelena po desnem krilu, podaja v sredino, kjer žogo prestreže domači vratar Klevže. Tudi drugi polčas se je pričel slabo za domače. V prvi minuti nadaljevanja je žoga po prostem strelu Kolenca in udarcu z glavo Podbrežnika zopet golu Dravinje, ki zaostaja z 1-3. V 57. minuti priložnost za Dravinjo. Prosti strel Nagliča v zgornji desni kot, odlično, s parado gol ubrani Pusovnik. 66. minuta, ponovno priložnost za domače, prosti strel z okoli 20 metrov, vratar Pusovnik zopet odlično. 4 minute kasneje odlična realizacija gostov z roba kazenskega prostora Kolenc, ki zadane za vodstvo Šmartnega že s 4-1. Zadnje dve priložnosti ob zaključku srečanja imela Dravinja. Najprej v 82. minuti, ko je goste pred prejemom gola po podaji Čandra rešila Prečka in v 89. minuti, ko je sodnik Žiga Dobrun po prekršku nad Kotnikom pokazal na belo točko. Kazenski strel je izvedel Tadej Kotnik sam in postavil končni izid tekme Dravinja Šmartno 2-4. Pomočnik trenerja gostov Oskar Drobne je bil z drugo zmago zapored in z odličnim štartom svoje ekipe v novi sezoni seveda zadovoljen. Glavni sodnik Žiga Dobrun je na tekmi pokazal kar 9 rumenih kartonov, od tega so 3-krat porumeneli domači igralci, 6-krat pa gostje. Premalo borbenosti in slaba realizacija, tudi zaradi dobrih posredovanj gostujočega vratarja in nekaj smole pri hitro, nekoliko nesrečno prejetih golih na začetku obeh polčasov, so domačinom nalili čistega vina in jih po odličnem zaključku lanskoletne sezone postavili na trda tla, odkoder bodo morali ponovno pričeti graditi zgodbo o uspehu, če želijo ohraniti mesto med ekipami druge slovenske nogometne lige. Svojo prvo zmago v sezoni bodo morali loviti v naslednjem krogu, ko igrajo v gosteh pri Kalcerju iz Radomelj, ki je po dveh odigranih tekmah še prav tako brez zmage in zaradi boljše razlike v golih zaseda nekoliko višje mesto na ligaški lestvici kot Dravinja, se trdno drži zadnjega mesta.